Ker ti je hodil tu gor, šel tam, ne? Ja, s rukzakom na rami vedno. Ure popravlja. Ja, ure. In pol pa je bilo recimo zelo zanimiv njega trofit, ko je takle mim primarširal, pa kakšno debato z njim urezati, ne? In jaz sem bil mali pamš, sem pa ga tak malo spraševal, koliko pa kaj. Če kaj on dve te stvari od za nazaj, ne? Ki jih je pa zelo dobro poznal, se je poiskal. On je vedel povedati, je rekel, veš, Karli, tu iz Ploštenskega grada na Rifniški grad je bil most iz volovskih kož. Most. Prosim. To je zdaj ljudska, ki jo lahko naprej nesemo, ne? Ki jo lahko naprej nesemo. Drugo, da se je temu mlinu rekli Grajšekov mlin. To pa zato, ker tamle dol, ta prva bajta je bila grajska pristava od Rifniških gospodov. Tam, ko je zdaj zupan stanko. Prva hiša, tamle se vidi ta siva streha, zadi je hiša, ki ima meter pa pol, zupančova hiša ima meter pa pol zidove. Oni so te sklesali malo večje v opne ven pred leti, ne? Kaj ti? Ti imaš špegle. Pribir sam tole ta zadnji stavek tule, ali pa sem jaz tudi videl. Zdaj cela zgodovina rifniških graščakov, pa vsega tega, pa krških gospodov, pa podelitve te posesti, pa to ne bomo. To pa pravi, med letom 1403 in 1458 je večkrat omenjen dvor pod Grajskim hribom, ki je obsegal 6 domcev, to so prav, da so bili stanovalci, ki ga je leta je obsegal 6 domcev in mlin, ki ga je leta 1418 imel posesti mer Rifniški. Mlin je bil pa tale mlin, ki je vzadi, ne ta, ko ga zdaj gleda. Ta manjši mlin, ki ga mi skozi imenujemo stari mlin, vse bomo šli tam tudi okolj, pa bomo tudi postavili tudi ljudi. Tako bi se prav 500 pa še kaj, ne? 550. 600 let. 550 pa še kaj, ne? Ali pa 600 lahko rečemo za skor, ne? Tak, da kasneje so zgleda ta mlin, ker je bil na taki točki, ko je bila Kozarica tudi močna voda še nekoč, ko ni bila zajeta za vodovod, so pa si zgradili menda tisti stanovalci, ker kasneje je šlo pa tiste mlinske mlinske pravice, pa to je pa posebej zgodba, ne. Najprej so smeli samo grajska gospoda, imela tudi od krških ali pa od določenih gospodov pravico mlin postaviti. In tale mlin je bil verjetno gnan z eno vodo, ki je pretekala izpod skale, je bila manjša, ker je bila pa zelo stalna. In tisto stalno vodo je pol moj oče tam enega leta 30 zajel, pa si je naredil vodovod, pa peto novo turbino. Stalna voda je pa mogla biti za take gospode, da so si lahko vsakem času zamreli. Ja, tudi po zim, ker je bila topla. Tisto ima 7 stopinj in tisto kolo ni zamrzno. Zdaj, taka kolesa, ko so bila kasneje od tule, to je pa zamrzno po zim. Tako da nismo mogli zmerno mreti. Polet pa suša. Tista pa je stalno sukala. No, kasneje so ta mlin, pol že, ko je v tej stavbi, se pač ta mlin povečil kot večja stvar, so ga pa imenovali mlin pod pečjo. Skala. Zdaj, še ena zgodba od dr. Katina. On je trdil, da je bilo tu gor jezero. Da je bila tu taka soteska, da bi naj tu dol tekel slab. Ta skala je bila pa tudi čist sem. Ker ta skala, kolikor jo manjka, so jo pa zdrobili tam 200 leti nazaj za izdelavo mlinskih kamnov. Tu so kar streljali ven, pa iz tistih velikih kosov so mlinske kamne klesali. Še moj oče vedel povedati, da so
predniki naši, ne, govorili, da je bil tu gor celo tak glajs s hunti, ko so tiste skale razstrelili, pa tiste kolesa klesali, pa pač kamne, pa so nasipvali, tale cel hrib, tu zbolj ne raste trava. Malo pobrkaš, pa so same šibre, no. Samo tiste uklešanine. Od. To je zdaj zgodovine, pa od, tudi bi rekel, od nastanka, ne. Aha, ko sem tole, ja, se pravi, sem pa pozabil nit. To bi naj bilo tako, in če gledamo to skalovje, je kar nekaj res. Glejte, ta skala je tamle gor pretrgana in ima takle velomno. Tu je moglo enkrat voda pojst podjediti, ko je bila nižja, nekoč pa se vidi, da ta sklop je bil vodoravno. Vidite, ko se zelo. To je bilo vodoravno in se vidijo nivoji, kot je določena tisočletja voda, po katerem nivoju je rezala. Ne? Ki se je urezala pot. To je bilo nekoč po koncu. Pa tisti žlebovi, ko jih vidimo, so bili horizontalno. Tamle gor pa zato, ko se je tu noter nagnala, je pa takle lom enih 20-30 metrov. Je zemlje, kot pa spet skala. Se pravi, tu je spodjedlo, pa se je tisto vtrgalo, pa se je podrlo. Ne? No in pa so pač tole skalo, tako kot eno markantno, skozi smatrali, pa je se pol tam mlin tudi vedo, kar mlin pod pečjo, ker lastniku je bilo pa, ko smeti? Tu. Ja. Lastniku je bilo pa, so se menjali od, ko v urbari gledaš, pa zemljiško knjigo naprej, od tam že 848 nekje je bil zabeležen prvi lastnik v zemljiški knjigi, en gospod Slivnikar iz Maribora, pa ga je čez 10 let prodal drugmo in drugmo. In štirje so se menjali do mojega pradeda. On pa kupil. A tvoj praded je že to imel? Je pa kupil leta 1896. Živel pa v Kranjčah, pa na Blagonji, pa tole kupil. In je začel tukaj rogovilt. On je začel povečevati mlin. V tistem zadi, ko je bil kot prvi grajski mlin, no, tam so imeli noter oljarno za bučno olje delati. Tole je gospodarsko poslopje, ga je zazidil 1902. On je bil tak. Zelo. Zelo sposoben, pa kot bi rekel, gospodarsko mahnjen. 12 otrok živih, vsem preskrbel, vse je kruhu spravil, vse ali je šolo, ali jim je obrt kupil. Če je dal za mesarja zočiti, je dobil mesarijo, če je bil gostinčar, dobil... No, Rudijo ata, ne, ali pa stric Rudi je dobil mlekarno, ga je dal zočiti za... Ja, je dal zločiti za mlekarja, sem imel mlekarno. Vse punce so, ki je bilo 6 let, so do poroke, tam noter je ena velika soba, z garkljini. Aha, na berni bliz. Z garkljini. In so šivale, on pa zapravljivčka, pa je take več šircljine, pa delovne obleke, pa tako pa iz vozov cele na plac, pa trgovcem, pa vse tržo. On je bil. Pol je pa sir vozov, ko je pa mlekarno kupil, pa Rudi nazočil za mlekarje, bo je pa sir vozov. To je bil pradet, ne? Ja, moj star oče. Pradet od mojih, jaz že zdaj govorim, ker v imenu mojih otrok, ko se